Ali tudi vi kdaj kupite kakšno pijačo v plastenki? Najbrž, pa ne samo vi. V Evropi na letni ravni nastane za skoraj 16 milijonov ton odpadne plastične embalaže. Kaj pa se zgodi z vso to plastiko? Ta lahko postane odpadek in počasi razpada na odlagališčih ali pa je poslana v sežigalnico. V obeh primerih povzroča izpuste toplogrednih plinov. Uporabo plastike moramo zmanjšati. Če pa že uporabimo, to še ne pomeni, da mora ta postati odpadek. V Sloveniji je moč najti številne praktične rešitve, ki zmanjšujejo izpuste toplogrednih plinov. Kako jim je uspelo? V ljubljanskem podjetju Donar prepoznavajo odpadke kot koristni material. Stole, ki jih izdelujejo, so zasnovali na inovativen način, zasledujoč načela trajnostne proizvodnje. Pri trajnostnem načinu proizvodnje obstajata dva načina. Prvi je, da uporabljamo odpadne materiale, ki jih seveda namesto novih uporabljamo v proizvodnji, in drugi način je, da uporabljamo naravne materiale, kot je les, ki je tudi absorbent CO2. Material, ki ga uporabljamo za proizvodno ni kolesa, je narejen iz odpadnih plastenk in netkanega materiala kot odpadni produkt proizvodne filca, seveda zraven pa les, ki je pa osnovni gradnik, ki obenem tudi absorbira CO2. Tudi najboljši stol bo prej ali slej dosegel konec svoje življenjske dobe. Takrat je pomembno, da je zasnovan tako, da je enostavno omogočena ponovna uporaba in recikliranje vgrajenih materialov. Že v procesu načrtovanja uporabljamo principe krožne ekonomije, se pravi, da izdelke, ki jih naredimo v sistemu odpadnega filca, so narejeni samo s pritiskom in temperaturo. Leseni del pa je narejen na način, da lahko vsak kos razstavimo in tudi ob morebitni poškodbi ali pa po življenjskem ciklusu lahko stol razstavimo in ga ponovno vrnemo v proizvodni proces, se pravi, da školjko lahko zmeljemo, ponovno sprešamo, les kot tak pa ponovno uporabimo kot gradnik za stol. Zaradi vrhunskega ekodizajna so stoli podjetja Donar prejeli številne nagrade na področju oblikovanja izdelkov. Prepričali so z uporabo recikliranih odpadnih materialov, porabo lesa lokalnega izvora in oblikovanjem izdelkov na način, ki omogoča ponovno uporabo. S tem so zmanjšali količino odpadkov, ki končajo na odlagališčih in v sežigalnicah, ter tako ustvarili prihranke energije in izpustov toplogrednih plinov. Takšno pijačo popijemo v nekaj minutah in potem tale plastenka postane odpadek. Lahko pa recikliramo in spremenimo v lep in udoben sedež, ki bo trajal več kot 20 let. In potem jo, upajmo, čaka novo življenje v nekem čisto novem izdelku.